palačinke posod, ali špipile se čisak kot. Sme v parku ali na plaži, ali še na mopedu, palačinke praži. Hvala. Palačinke, tako je palačinke posod. Aleš Mak, prosim. Živjo, mi bi ene palačinke naročili. Mi smo tukaj na travci pod enim drevesom. A ste lahko malo bolj specifični? Tukaj pred blokom 14. Aha, a to ste v Rožni dolini? Ja, kje pa drugje? Na vrhu stopnice ali pa jami, palačinke takoj, vedno so z vami, gosti v družbi, ali ste sami, da ne rabite jih jest, vaši mami. A ste vi palačinke naročili? Ja, mi smo jih naročili. Malo ste bogi. Bila dolga noč. Tudi to. Kira pa bomo? Polno zrnate, pirena moka, jajce in mleko, ajdova moka, riževa moka, jajce pa mleko. Jajce pa mleko, bolj kot ne vseh. Riževa. Riževe, ok. Evo majdovo. No, jaz bom pa tisto, kaj še ostala. Ja, pa enem naredil, tako da bo v redu. V redu. Pa enem naredil. Prvič, dodaš vodo. Drugič, zmešaš. Tretjič, zliješ na segreto ponev in spečeš. Četrtič, namažeš. Petič, poješ. Čekava še pa ta čokolana? Zamajena. Marjan, palačinke! Bog je, še od včerja, bog je. Ej, če zastopim, bom jaz tole zavil, za potem. Marjan, ti lepo zmira. Takole. Hvala. Hvala. Uživajte, dokler lahko. Ja nič. Imam telefon. Lahko, ja, takoj. Na sredi jezera ali na ledu, vsak otrok bi palačinke jedu, v bovcu, kuhinju ali bledu, še riba ne prime, boš pa palačinko snedu. Sta vidva palačinke naročila? Ja, ja, midva. A so še tople ali so hladne? Palačink sploh ni. Palačinke bom zdaj spekel. David, si videl? Sveže palačinke va dobila. Sem že malo lačen. Palačinke takoj, palačinke povsod. Voda, masa, zmešamo, spečemo, labod, obrnemo, nadev, zaključek, perfekt. Ok. A vam še kako ribo spečem, zdaj, ko imam glih ponel tu? Ne, oči še nobene ni ujel. Ok. Ja, dober tek. Hvala. Že imam naslednji lic. Ja, pridem takoj. Čau. Nasvidenje. Nasvidenje. Ne vam. Ja, za pol ure sem tam. 10 minut, 10 minut. Ne bo šlo. Bo treba kar veslat. Tud na vrhu Ljubljanskega grada, vsaka punca bi palačinke rada. Aleš pa zdaj na stolpnico rine, čeprav ga je resnično strah višine. Res me strah. To je pa res visoko. 21 nadstropje. To je koliko? 100 metrov. Ja, že zdaj se mi vrti, če pogledam bolj. Čau. A ste vi palačinke naročili? Ja, mi smo palačinke naročili. A niste štirje? Trije so na štriku dol, šipe pucajo. Aha, ok. A boš ti nesel dol ali pridejo gor? Ne, jaz te bom prevezil, pa spustil dol, pa jim boš ti nesel. Ne, vse so palačinke takoj, palačinke povsod. Ja sem... Kje pa imaš palačinke? Speč jih moram, zdaj no, daj, daj, pa ti speč, jaz ti bom vrl pripravil štrik, pa te bom spustil. Koliko je to? Koliko drži? 4 tone. No, ok, ja. Predi. To so ziher zadnje palačinke, ki jih bom dostavil v življenju. Ko pridem dol, če pridem dol, bom zaprl firmo. Sprve. Palačinke takoj, palačinke povsod. Ful dobra ideja, res. Bravo, Aleš. Čekaj, zdaj jaz. Stopaš čez. Krč me zagrabil. Ok. Opa. Oh, Jesus. Kjer štuk se rekli, da so? A ste vi palačinke naročili? A še koga drugega tle vidiš? Le, jaz sem dal palačinko, ti jih daj pa naprej. Da noš ti palačinke pa dol pa. To so te fore, ko smo jih prečekvali. Ja. So še tople? Ne, mrzle so. Ja, smola.
Drugič boš mogel prej priti. Daj, rečmo, da je pol cene. Kva ti to prek študenta, ali kva? Ne, sem kar firmo ofno. Sam jim to zdaj zaparo, ko prijem dol. Na hiter praviš. Ja. Drugač pa dobre. V redu, ne? Dobro ste naredili. Lahko še ene prinesem. Palačinke takoj, palačinke povsod. Upi. Lepa. Če še bote palačinke, me ne klicat. Adio. Evo, še en test upravljen. Dokazal sem, da palačinke takoj res lahko spečeš povsod. Tudi na slabih 100 metrov visoki stolpnici. Glej, zdaj se mi roke tresel. Torej, za vse, ki imate radi palačinke, pa ne znate narediti perfektne mase, ali pa, ne vem, preprosto nimate časa, pejte, kupte palačinke takoj. In ko nikoli ne veš, daj ti boj zapasale. Men osebno bo zdaj le pasal en fajn počitek, ampak to na trdnih tleh. Ule, še kar zvoni. Halo? Ja. Ne, napačna številka, ja. Ja, tako, nobenih palačink. Hvala, svidenje.